Pozdravljena na mojem kanalu. Danes smo na posestvu Sončni raj, kjer imamo tudi zipline, se malo vozimo. Imamo taki mali piknik tam s prijatelji. Je pa legendarno, teda pridite malo pogledati. No, tako ste videli v uvodu, smo bili s prijatelji na posestvu Sončni raj. Bili smo pa Etijan, ki vam ga bom bolj predstavil, to je moj novi sošolec, Marcel, Nina, Lara pa Zala, to je Hi Sisters gang. Hi sisters! Hi sisters! Hi sisters! No, danes vam bom razložil, kako hudo fajn smo se imeli in kaj to posestvo Sončni raj sploh ponuja. Valjda, zakaj smo sploh šli tja, to je bil neke vrste naš piknik, lahko temu rečem. Ker zdaj se je začela šola, vsak hodi na drugačno šolo, razen midva z Etijanom in se mogoče malo manjkrat vidimo, kot po navadi. In zato smo se odločili, da gremo na en piknik in tam je bil pravi prostor. Malo smo se vozili z ziplinom, oziroma lažem, vozili smo se ogromno z ziplinom, ker je pač to bila največja finta tam. Punce je bilo na začetku malo strah, ampak pol so že neke se spremenile v prave babe, ne? In so se takoj spuščale non-stop, tako midva z Marcelom pa z Etijanom. Enkrat celo smo mogli Nino rešiti, ker jo je skoraj nazaj odpeljalo, ker je pač prelahka. Nina, kakšni so občutki? Podaj mi roko. Ni zakaj nije, da sem te rešil, ker če ne, bi še zdaj bila tam na sredini ziplina, pa bi komaj mislim, da je rekel gospod januara dol dali. Finta je bila v tem, da sem se že par dni prej pogovarjal z enim fantom oziroma gospodom, ki tam dela, da pridemo mi s prijatelji tja na en piknik. Je rekel, ni problema, bomo vse zrihtali, tako po navadi. In dobesedno so vse zrihtali. Prijemo tja, dvojne pice so nas čakale. Po naši izbiri, valjda, ne, ker me je preprašal. Pol pijača nas je tam čakala, let nas je tam čakal, ker je bilo valjda vroče, ne. Mislim, imeli smo vse, kaj smo rabili. Če pa nismo imeli dovolj, smo šli do gospoda, prosili za še več prinesel, ta res so prave legende. Nismo imeli dobenih skrbi, mi smo se imeli samo fajn, ne. Tam še zdaj rastejo robide in bo iz tistih robid naredili labirint. Ni to bolano? Iz robid, labirint. To morali tudi zaenkrat probati, ker še niso zrastle. Kaj pa je najboljša stvar poleg ziplina, pa je to, da je samo 4 km izven mesta Maribor. 4 km. Ko vidiš to lepo posestvo, si misliš, kam se je tedaj človek peljal. Boj brez sebi, 4 km iz mesta sem se ven peljal. Tam, ko živim, 4 km beg. Tada sem bil tak tam. Prej pa sem omenil enega mojega novega sošolca Etijana, ki je bil tudi tam. On je pač moj novi sošolec, moj novi prijatelj. Etijan in the building. Mogoče ga zdaj dosti krat videli v kakih videih, ker se on tudi na to, kar spoznam in se tudi s tem malo bolj ukvarja, ker valjda hodimo na isto šolo z istim razlogom, ne? In bom tudi dosti krat pomagal pri kakih videih. Teda hvala Etijan že vnaprej. Finta tega ziplina pa je to. Ta zipline je najdaljši dvosmerni zipline v Sloveniji. Dvosmerni, kaj to pomeni, Jaka? Kaj zdaj ti bluziš? To pomeni, da ti se pelješ tja in ti se pelješ pol nazaj. Ni to kulsko? Poleg tega, ta zipline, oziroma ta hišica, ne, ko se mi ven vozimo pa noter, je finta, da je to čebenjak. In mi smo kot ene čebelice in gremo ven, torej ziplinom ven, ne. In pol, kot čebelice, ko naberejo vse, pridemo nazaj. In mi ziplinom pridemo nazaj in smo kot ene čebelice leteli gor pa dol, pa gor pa dol, pa gor pa dol. Tada je bilo res bolano. Kot sem že povedal, mi smo imeli taki pač mini piknik tam. Tisto je res dober plac tudi za, ne vem, rojstne dneve ali pa kakšne zabave, tako smo zdaj mi imeli, ampak mi smo imeli tako malo zabavo. Lahko več prijateljev tja povabiš, zorganiziraš, oziroma ti oni vse zorganizirajo in vržeš en party, ali pa kaj jaz vem, en rojstni dan mogoče. Ta se mi zdi kaj kulska ideja. Moji občutki na zipline ni ogrom, ful dolgi, ne vem kako ful dolgi, ni za ful nekaj hiter, ampak ko se pelješ je pravi užitek, ker je ono ravno pravo za malo bolj tak sprostitev po šoli enkrat, po celem napornem vikendu šole,
da greš malo na zipline s prijatelji na en piknik in je prav pasalo. Da ni bilo ono ful prehitro, pa ful adrenalinsko, ampak je res bilo fajn. Ampak če imaš tako, ne vem, mlajšo sestro, ko je, ne vem, 3. razred, tudi ona lahko gre, ker imamo prav opremo za manjše, ne? Ker mi smo se mogli, preden smo šli na zipline, so nas tam oblekli, prav tisto opremo nam pokazali, kako se to vse zahakla, kako da ne dol padeš. Gospod je rekel, doben še ni gor padel, tako da nismo bili prvi, tudi mislim, da ti ne boš prvi, zaradi tega, ker so probali na 2000 kilogramih teže, to je 2 toni, tako da mislim, da 2 toni pa nisi težki oziroma težka, mislim, ne boš padla gor. It's gonna be a party, y'all. How I feel, and I will build my world around you, 'cause I can't live my life without you. How I feel, 'cause everything I do is for you, what's mine is yours, 'cause I adore you. You the apple of my eye, my collabo queen. You the only one I want on my team, if you know what I mean. Tja pa tudi drugače hodijo šole, naprimer, če imajo hokej na naravoslovni dan, grejo tja, pa mogoče celo športni dan, ne vem, nisem še bil z mojo šolo tam, ampak baje tudi šole tja hodijo. Tako da, kaj ti veš, mogoče boš zdaj s tvojo šolo šel na posestvo v sončni raj. Poleg ziplina, poleg labirinta iz Robit, še lahko bolj hodiš po žvrjavici. Po pravici povedano, jaz si bi kar upal potem hoditi, če ne veste, kaj je to, pač mislim, da vam to dovolj pokaže. This is how I feel, this the real deal. Ja, mislim, da to dovolj pokaže, ampak jaz bi mogoče kar upal, no. Enkrat bi mogel probati, tako da to bom tudi probal. Labirint z Robit, če nisem probal, pa še po žvrjavici nisem hodil, tako da prijem nazaj, zapomnite si, prijem nazaj, pa prijem to probati. Poleg tega pa še imamo prav čebeljak tam, tako da pustimo zipline, 30 metrov, 50 metrov naprej, pa še imaš pol prav njihov čebeljak. Sivka. Zdravilni čistec. Zdravilni čistec. Žajbelj. Žajbelj. Wow. Kjer imajo ogromno čebel, mi smo šli tja pogledat, si valjda zapeli, preden smo tja prišli čebelice. Saj moje ste Prijateljice. Pa nam je on gospod malo povedal nekaj o čebelah, teda nas tudi nekaj naučijo. Kak se čebele, kak se med dobi? Pokaži. Odpereš tako, a? Odpereš, pokaži. Tu so čebele. Tu so tudi. Ajde, pokaži, čebelice. Bzzz, zava kaj? Nina je čisto alergična. On pa res alergičen, on se zaduši. Dovolj si, ja. Ne, imajo čebele v usta. Koliko je čebel v enem panu, kaj? 35 tisoč. Kako ti je to prešteno, no? Nemam pojma. Ja, cajt. Koliko je naredih onih? Ja, cajt moraš imeti. O, to je. Stefano jih. Res. Spodaj v opisu imate tudi link od njihovega Instagrama, Facebooka, pa njihove spletne strani, da malo počakirajte, ker nima samo ziplina, pa tih Robit, pa čebeljaka, ima tudi malo več, tako da malo počakiraj, veš. Be careful, I tell you. You gotta be careful. Enough said I'm not your friend, yes. Pridi. Hej. Zdaj pa dovolj z ziplinom, pa z takimi bolj hecnimi stvarmi, zdaj gremo k resni temi. Eni mogoče veste, eni mogoče celo ne veste, ampak pred kratkim sem imel premiero svojega kratkega filmčka v Kulturnem domu v Pesnici. Filmček si tudi lahko gledate na mojem YouTube kanalu in vam moram povedati, da se je nabralo kar nekaj ljudi. Nabralo se je nekaj obrazov, ki jih nisem pričakoval in eden izmed njih je bil moj mrzli bratranec, lahko rečem, Luka Lan Gabriel. Evo, poleg mene je Luka Lan Gabriel. Lepo zdrav, jaz sem samo eno kratko vprašanje. Kako si ti prišel do 2,5 milijonov followerov na Instagramu? Enostavno. Povej kako. V bistvu, tak je. Recimo, oktobra lani je Instagram odprl možnost, da začnejo tudi ljudje sami oziroma individualni ustvarjalci nalagati filtre na Instagram. Ja.
In jaz sem imel to srečo, da sem prišel v bistvu v nek njihov testni program. Takrat je imelo samo omejeno število ustvarjalcev možnost nalagati filtre na Instagram. In to je trajalo nekje od oktobra, pa v bistvu celo zdaj do poletja, se pravi skoraj da pol leta. In veš, ko naložiš nek story na Instagramu in uporabiš nek filter, piše vedno ime filtra, zraven pa tudi ponavadi piše Instagram, ampak načeloma to pomeni ime ustvarjalca. In en izmed mojih filtrov ima skoraj 900 milijonov ogledov, se pravi je 900 milijonov ljudi videlo zraven imena filtra, napisano tudi moje ime. In bo zihar kar iztisnil, in šel googlat, ne? Točno to in so potem pač poiskali in me pofollowali še da so videli še naslednje filtre, ki sem jih delal. Bolano. Ful ponosen na tebe. Mogoče en taki hitra zadevica, mi smo drugače mržla vetranca, lahko rečemo, tak, ne? Tako je. Lahko tako rečemo. In sem nas ful ponosen na njega, pač po resnici povedal, da sem res ponosen. Jaz pa na tebe. Najlepša hvala, ne? En fun fact, zdaj si mogoče to že vedel, ampak tudi za vas, samo pred njim imata Slovenca, Luka Dončić ima več followerov kot ti, pa Melania Trump imata več followerov kot ti, ampak to se bo hitro spremenilo, bojte brez skrbi, da se bo. Najlepša hvala, ne? Hvala, Jaka, hvala. Tako sem že tam povedal, jaz sem ful ponosen na njega, brez abancije. In hvala Bogu, da smo imeli ti intervju, ker prvo nisem imel mikrofona not priključenega in smo snemala cel intervju in potem on mogel iti domov. In hvala Bogu še ni bil avto, da je bil toliko frajer, da se je obrnil, pa prišel še enkrat posnet. Najlepša hvala ti še enkrat, ne, brez abancije. Jaka, zakaj si ti sploh posnel filmček o pesnici? Slovo od pesnice, zakaj bi to sploh snemal? Veš kaj, posnel sem ga zato, ker jaz sem v pesnici preživel celo svoje otroštvo, do 7. razreda, do 8. do 9. lahko temu rečem, ker se še zdaj vračam nazaj v pesnico neke vrste. In jaz sem celo živel v pesnici, če mogoče eni ne veste, in sem se v 7. razredu preselil v Maribor. Tam v pesnici sem tudi obiskoval osnovno šolo, pesnica bo vedno ostala v mojem srcu. O tem so tudi mediji poročali, da mi je to dal prvo moj stric in vala sem jaz bil takoj za akcijo, ne. Se to je kraj, kjer sem celo svoje otroštvo preživel, celo svoje življenje neke vrste. In se mi je zdelo prav, da se prav poslovim od tega kraja. V polni večnamenski dvorani v Pesnici si je dokumentarni film ogledal tudi eden od rednih ustvarjalcev Snapchat filtrov. Zdi ful lepo, kaj je Jaka naredil, ne samo kot nek izdelek, kot filmček, ki ga je izdelal, ampak tudi kot neko posvetilo kraju, kjer je stanoval. V teh letih 6 milijonov ogledov, 25 tisoč sledilcev ima, kaj lahko reči? Neverjetno, ni veliko takih v Sloveniji, mislim, da jih je mogoče 10-20 in za 15, koliko je star Jaka, 14-15-letnega fanta, se mi zdi to neverjeten dosežek in moj globok poklon Jaki. Kakšna pa je pesnica bila v tvojih očeh in kakšna bo? Jaz bi rekel, da pesnica bo vedno za mene ista. Ni važno, kako hudo blizu imamo mesto poleg. Vedno bo pesnica kraj, ki sem največ časa preživel, največ prijateljev spoznal, najlepše spomine imel tukaj. Tako sem filmčko videl, tudi kakega manj lepšega, ne? Ampak pesnica bo za mene vedno moje mesto oziroma moj kraj. Obiskovalci so si lahko po predstavitvi gledališkega abonmaja ogledali še premiero kratkega filma Slovo od pesnice znanega vlogarja Jaka Krčovnika, ki ga predvsem mladi poznajo pod vzdevkom Jack on the Box. S tem filmom sem se hotel posloviti od mojega rojstnega kraja, lahko temu rečem, kjer sem odraščal celo svoje življenje, kjer sem hodil v šolo, kjer sem prvi začel hoditi. In s tem filmčkom sem hotel pokazati spoštovanje ljudem in seveda kraju v Pesnici. Priljubljeni vloger se letos dokončno poslavlja od Pesnice. Čeprav z družino že nekaj let živi v Mariboru, pa je vse do zaključka lanskega leta obiskoval osnovno šolo v Pesnici. Dokončno slovo od kraja, v katerem je odraščal, ni enostavno nam zaupal. Jaz bi tako rekel, da je kar težko, zaradi tega, ker vseeno imam tu prijatelje. Tako sem povedal filmčko, tu so moji prijatelji, moji spomini. In tega kraja res ne bom nikoli pozabil, ker vseeno ne morem ga pozabiti, ni šans, da ga pozabim.
kar nekaj člankov bilo o tem filmčku, tako da vidiš, kaj zamujaš, idi si ga pogledat, prosim, na mojem YouTube kanalu, pa lajka, če ti je všeč, tako da ti video. Lahko da ima 1000 lajkov na ti video, mislim, da je bilo kar kulsko. Tja so me tudi prišli podpreti eni moji prijatelji, kar mi ful dosti pomeni, tako sem rekel, eni prijatelji, ki jih nisem mogoče pričakoval, ta najlepša hvala vsem prijateljem, ko so prišli, tudi vsem družinskim članom, ko so prišli, ki me to res dosti pomeni, da me spodbujate. Se mogoče spomnite, ko ste me lani izbrali za top youtubera? No in leto je naokoli in spet lahko glasujete za top youtubera leta 2019, ampak v tem tekmovanju ne sodelujem jaz, ampak sem ambasador z dvema drugimi youtubera, kot so Jure Tršan Blond in pa Smidi. Zmagovalca pa bomo razglasili v Europarku v Mariboru 19. in 20. oktobra. Teda se nam pridruži in bomo videli, kdo bo zmagovalec. Ta dogodek pa se imenuje Gaming bez izgovorov 4. Seveda pa ne bomo samo razglasili zmagovalca. Igrali bomo tudi igrice, malo Fortnite na PlayStationu, na mogoče celo Xboxu, pol make avte mogoče vozi, ne vem, tako je bilo lani, ampak ne vem, kaj bomo zdaj pripravili. Mogoče bomo malo FIFA špilali, bomo videli, ta se ti splača priti, ker se bomo imeli odlično. Pa še en taki mali meeting, gre bo neke vrste, ne? Ta se boš lahko videl z mano, s Tršanom pa Smidijom, pa se valjda slikal z nami. Tako da se vidimo 19. in 20. oktobra v Mariboru v Europarku. Za več informacij pa idite na spletno stran, ki bo v opisu. No, to je bilo vse danes. Mi smo se imeli odlično s prijatelji. Mislim, da to lahko rečemo čisto vsi. Link od posestva Sončni raj imajo tudi v opisu. Teda idite malo počekirati, ker imamo ful kulske stvari. Pa mislim, da je to tak idealen prostor za kakšne rojstne dneve. Tako da mislim, da bo kakšen rojstni dan tu padel. Drugače, to je bilo vse danes. Če ste uživali, lajkajte ta video. Idite na moj Instagram in Facebook profil. Idite na moj drugi YouTube kanal, Jack on the Gamebox. Pa valjda, subscribajte se na ta kanal, ne? Pa se vidimo naslednjič, ok? Adijo!